Kot si že omenila, smo pri reviji Striburger, založbi Forum Ljubljana, v sozaložništvu z založbo ZRC. Konec marca izdali drugi del stripovske klasike Krik ljudstva, priznanih francoskih avtorjev Jeana Vetrina in Tardija v izvrstnem prevodu Suzane Koncut. Zdaj strip zaobjame revolucionarno obdobje v Parizu, pomladi leta 1871, ko so ljudske množice prevzele oblast v mestu. Tako je nastala pariška komuna, upor ljudstva, ki je od spodaj navzgor želelo zgraditi drugačno družbo. Zdaj, če prvi del stripa, ki je šel konec lanskega leta, ob 150-letnici, obravnava vzpon pariške komune, drugi in zadnji del prinaša upodobitev njenega krvavega konca, tako imenovani krvavi teden, konec maja. Strip je nastal po adaptaciji istoimenskega zgodovinskega romana francoskega romanopisca in filmskega ustvarjalca Jeana Vetrina. Narisal ga pa je Jacques Tardy, ki je zagotovo eden najpomembnejših še živečih francoskih striparjev. Znan je tudi kot mojster zgodovinskega detajla in tudi v stripu Krik ljudstva pride do izraza njegova izjemno virtuozna črno-bela risba, ko pred našimi očmi zaživijo podobe Pariza, arhitekture, ljudskih množic. Predvsem pa je Tardy mojster ustvarjanja atmosfere. Se kot pravi sam, ga ne zanimajo toliko zgodovinske podobnosti, temveč človeška drama, torej usode malih ljudi v tem stripu v vrtincu revolucije. Kot sem že omenila, zgodba postavljena v čas pariške komune, ampak ne postavlja v bistvu samega zgodovinskega dogajanja v spredje, ampak je v bistvu tole nekako ozadje, na katerem se odvijajo razburljive zgodbe najrazličnejših protagonistov, tako fiktivnih kot v bistvu resničnih zgodovinskih osebnosti, od komunardov, delavcev, umetnikov, kriminalcev, prostitutk, drugih obstrancev. Zdaj, kljub temu, da se drugi del in s tem v bistvu celoten strip konča krvavo z brutalnim zatrtjem komune, pa prinaša tudi brezčasno sporočilo in sicer, da je boj za pravičnejši, enakopravnejši in svobodnejši svet boj brez konca. Spremno besedo k drugemu delu stripa je napisal Tomaž Mastnak, pa bi mogoče kar zaključila tole kratko predstavitev z enim njegovim stavkom. In sicer gre takole. Odlika Krika ljudstva je, da boja za boljši svet ne predstavlja pošumoštrsko, abstraktno, v kunštnem jeziku modnih teorij, temveč gleda nanj z vidika ljudstva in pokaže, kako se je med ljudstvom rojeval in zorel in s kakšno odločnostjo in predanostjo ga je to ljudstvo, prikazano v polni človečnosti, potem bojevalo do svojega konca. Po tem priložnosti bi se zahvalila založbi ZRC za sodelovanje in pa v bistvu tudi Javni agenciji za knjigo Republike Slovenije in pa Francoskemu inštitutu, ki sta podprla izdajo.